Ponovno pozdravljanje v oddaji Vroči stol. Najprej bi seveda še enkrat pozival gledalke in gledalce, da se opredelijo oziroma da povejo, kakšna je po njihovem najbolj verjetna rešitev krize. Številka ena, predčasne volitve, številka dva, tehnična vlada, številka tri, nova koalicija, številka štiri, ista koalicija z novim mandatarjem ali pa ista koalicija z istim mandatarjem. Lahko pa pokličejo na številko 0809 030 52. Zdaj, če... Ne, to so vprašanja za goste. Če se na tej točki ostavimo, ne, v bistvu, glede neke vlade, recimo, ki bi, če bi se seveda našel človek, ki bi pač zadovoljil, a je možno najti nekoga, ki bi ga podprle vse politične stranke v parlamentu, ne, in da bi se zmenili, recimo, da pač za... ne vem, za pol leta ali za leto dni, da prevzame nekdo vodenje vlade v smislu neke italijanske, mislim, italijanskega primera, vi verjetno bolj poznate, Monti je pač prevzel vlado in v nekem trenutku mu je Berlusconi odpovedal pač podporo, ne, ker v vsakem trenutku lahko taki vladi pač politiki odpovejo podporo. Mislite, da je realen scenarij, da pač vse politične stranke podprejo oziroma se naredi nek spisek zadev, ki bi jih morala ta vlada opraviti do naslednjih volitev, oziroma da se pač dobi, da se ta kriza pripelje do naslednjih volitev, da se najde človek, ki bi... Mislim, da v tem trenutku to ni možno. Prvič, ni takšnega človeka, tudi ne bi bilo soglasja v državnem zboru. Ne verjamem, da bi soglasje dosegla pozitivna Slovenija in pa SDS. In tudi takšna vlada, ki bi jo vodil, takšna oseba, bi bila zelo občutljiva. Takoj, ko bi nekdo odrekel podporo, bi padla. To se je zgodilo v Italiji. Berlusconi je podprl Montija, ja, naredil tiste najbolj zoprne reforme, najbolj boleče. Ko je to naredil, mu je pa Berlusconi obrnil hrbet, sedaj špekulira z novimi volitvami. In kot sem seznanjen, ker pač moram spremljati, se že zelo močno približuje levici, tako da celo obstaja možnost, da bo, da bo kot, že spet kot zmagal. Kot kandidat levice nastopil na volitvah. Monti, ne, ja, da bo premagal kandidata levice Berlusconi. Trendi grejo v to smer. Vsak dan je na televiziji trikrat, štirikrat, petkrat zabava Italijane in se lahko to celo zgodi. In jaz mislim, da v Sloveniji ne moramo primerjati te dve situacije in tudi tukaj je to breme Komisije za preprečevanje korupcije, to ne moramo kar spregledati in iti mimo. Iz tega bo nekaj nastalo, neke posledice. Kaj pa vi, gospa Novakova, pravite, recimo, a je možno, v bistvu, jaz mislim, glede na vajeno stališče, ki ste ne nazadnje pomembna akterja tega razpleta krize, ne, v bistvu je možno, da se v Sloveniji pač vse stranke podprejo neko osebo, nekega tehničnega mandatarja oziroma ali kakorkoli to rečemo, ki bo pač, ki se mu naredi spisek, katere reforme ta vlada ni končala oziroma lahko bi se po mojem tudi podpisala neka pogodba, kaj bo ta naredil in da ga pač podprejo vse stranke ali pa večina strank v parlamentu in pač se dogovori, kdaj bojo izredne volitve, kakšen je mandat tega človeka, ki bi pač vodil začasno Slovenijo, glede na to, da pač v tem trenutku očitno te koalicije ni, ne, več, glede na stališče Desusa, glede na stališče Ljudske stranke Viranta in... Bojim se, da bi med Slovenci težko našli človeka, ki bi vsem odgovarjal, prav vsem. Mogoče eden večini ali pa večjemu številu strank, da bi pa vsem, pa zelo težko verjamem, ker smo pri mnogih stvareh bili že tik pred tem, da bi rekli, vsi se strinjamo, kot na primer sprememba. Recimo, pokojninska reforma je bila sprejeta praktično brez... Ja, po dolgotrajnih pogajanj, ampak tukaj ni šlo za enega človeka. Ne? Ja. Tako da med Slovenci bi ga težko našla. Če pa se lahko malo pošalim, ja, izvolite, pravijo, da je za Slovenijo veliko naredila Angela Merkel. Mislim, da bi, če bi ona prišla, pa bi po moje imeli upanje, da izplavamo z tega položaja.
Ne mislim s tem okupacije Slovenije, nikakor ne. Mislim, sem dobil zelo čudno asociacijo. Jaz bi raje videl, da bi prišel general Majster. Ja, da bi vstal od mrtvih, ampak ne, mislim, glede na sej, glede na stališče, ne, glede na stališče ameriškega ambasadora, ne, v bistvu, in glede na to, kar so ljudje govorili nenazadnje na teh demonstracijah, naj se politika dogovori, jasno, v bistvu zahtevali so odstope nekaterih politikov, ne, v bistvu, na teh demonstracijah, mislite, da je možno najti človeka, ki bi zadovoljil tako v bistvu te antagonistične stranke, ki se praktično, kot ste vi rekli, ki bi prekinuo to drugo svetovno vojno za nekaj časa in nek premor. Ne, v bistvu. Glejte, jaz sem prepričan, da je najboljša rešitev, da damo ljudem možnost, da na volitvah se odločijo, komu dajo zaupanje. In s tem se ustvari neko novo zaupanje v politiko in upam, da bo politika vrnila to zaupanje, ki so ga dali ljudje. Ni druge možnosti. To ni tombola, da bomo mi nekoga našli in rekli, ta bo pa rešil Slovenijo. Jaz mislim, da je treba narediti volitve. Ljudje bodo povedali, koga si želijo. Jaz upam, da ne bodo odigravali glavno vlogo tisti, ki so vpleteni v kakšne stvari, ampak da bojo končno enkrat dobili tudi priložnost politiki, ki pošteno delajo, ki delajo v korist programa, ki ga predstavljajo. Mogoče je pa zdaj napočil ta trenutek. Ker, pogledajte, tudi je nenormalno stanje, da nekdo v 2 mesecih ustanovi stranko in zmaga na volitvah. A ne, to bi rekel, da se edino v neki banana državi lahko zgodi. A ne, to se je v Sloveniji zgodilo in to je verjeten tudi del dozorevanja slovenske demokracije. In jaz ne verjamem, recimo, če bi zdala prišlo do predčasnih volitev, da bi čez noč prišla neka takšna stranka in zmagala volitve. Ker Slovenci so zdaj to izkušnjo dali skozi. In ni druge rešitve. Moramo politiki ponovno po zaupanje k ljudstvu. Zdaj, če se vrnemo, vendarle, mislim, se vi seveda bolj poznate, kakšno je stališče Evropske unije, recimo, ne, ki ima pač določene probleme, ima Grčijo, ima Italijo, ima Portugalsko, Španijo, še glede probleme in oni verjetno so zaskrbljeni, v bistvu, ne, mislim, zaradi. Ne, v Evropski uniji seveda so zaskrbljeni, ampak mi smo tako majhni, da nismo problem, recimo, velikosti Španije, Italija. Če se tam zalomi, so dejansko zelo hude posledice za Evropsko unijo. Problem, ki je v tem trenutku za Evropsko unijo, je ratifikacija pristopne pogodbe Hrvaške v Evropsko unijo. To pa je problem. No, sej, ja. Ker tukaj se pa lahko zgodi, da bo prišlo do razpusta parlamenta in ne bo nikogar, ki bi ratificiral tako, ja. To pogodbo. In Američani in so seveda danes to podre vso zgodbo. Američani so danes že upozorili. Da se morate zmeniti. Ja. Poglejte, se, 22. bosta imela eksperta sestanek. Jaz se tudi dobim konec meseca v Bruslju z Vesno Pusič. In jaz upam, da ta eksperta zdaj izbližala stališča. Če ne bosta, imam pa idejo, da oba eksperta in sam ter Vesna Pusič, da se vzamemo čas, da se nekam zapremo in tok časa išemo rešitve, ki bodo ustrezne za obe strani. Seveda Slovenija pa pri tem vprašanju ne bo popustila v smislu, da mora Hrvaška umakniti pooblastila zoper tožbe, ki jih je vložila Privredna banka in Zagrebška banka proti Ljubljanski banki. Če se to ne bo zgodilo, potem Hrvaške ne bo v Evropski uniji v letošnjem letu. In jaz mislim, da se oni tega dobro zavedajo in da bomo pripravljeni tok časa iskati rešitev, da bomo jo našli. Ker jaz ne bi rad očitka, da je Slovenija preprečila Hrvaški vstop v Evropsko unijo. Mislim, da še imamo eno mnenje gledalke oziroma gledalca, če lahko. Dobro večer. Dobro večer. Se slišimo. Dobro večer.
Ja, dobro večer. A se slišimo? Halo? Ja, prosim. Če lahko, mislim, da iz režije mi sporočajo, da imate eno mnenje, če lahko poveste svoje mnenje na kratko, ker imamo še pa kar nekaj vprašanj. Izvolite, dobro večer, če samo stišate televizijo. Izvolite. Halo? Se slišimo? Mislim, da imamo probleme. Jaz predlagam, da nadaljujemo v bistvu z vprašanjem. Zdaj, to je eno od realnih vprašanj. Mislim, da je vse, kolikor je nekaj background informacij, da so gospodu Pahorju tudi z Bruslu rekli, da to vprašanje s Hrvaško je treba rešiti in če seveda te vlade, če bo vlada ne bo, ki bi to predlagala, ratifikacijo oziroma ki ne bo rešila tega problema, ki ga je gospod Erjavec, bo pa problem za Evropsko unijo. Ne? Ja, to je zagotovo eden od problemov. Večji problem bo s tem imela Hrvaška, kot pa ja, sama Slovenija. Jaz pa mislim, da se bo s časoma pojavila še vrsta drugih problemov, ki jih bomo imeli, ker ne bomo operativni. Zato še enkrat ponavljam, predčasne volitve niso dobra rešitev in bi dejansko morali vse narediti, da bi vendarle nadaljevali s tem delom. Bi pa rekla, da se pa nekaj že govori spet o neki novi stranki na levici, ker strici iz ozadja so ugotovili, da pozitivna Slovenija pač zdaj je tam, kjer je, po anketah je zelo strmoglavila in potem znajo zelo hitro narediti novo stranko. In jaz upam, da bojo tokrat volivci vendarle bolj kritični, najprej, da bodo šli na volitve, ker ni dovolj, da gremo na demonstracije in tam opijajo, da so vsi isti, ampak na volitvah je tisti čas in tisti kraj, kjer moramo premišljeno, odgovorno odločati, kdo nas bo zastopal. In ni vedno dobro, da rečemo nekdo nov, novi obrazi, ker o novih obrazi pravzaprav ne vemo veliko, kako bodo ti novi obrazi ravnali, a bodo tako ravnali, kot je naša želja, medtem ko stranke, ki obstajamo, se vendarle nekako ve, kakšne vrednote, v katero smer gre katera stranka. Zato bi jaz predvsem rekla, pojdimo, če bodo, ko bodo volitve, pojdimo na volitve, odločajmo odgovorno, to lahko kot državljani največ naredimo za to, da ne bo lopovo. Po drugi strani pa seveda pričakujem, da bodo sodišča opravila svoje naloge, tožilstvo, organi pregona, ker to je res nevzdržno, kakšno stanje imamo in tukaj se strinjam tudi z mnenjem ameriškega ambasadorja, ko je rekel, tolikim sodijo oziroma bi morali soditi, pa se nič ne zgodi. Da bo prej umrl, je rekel, tako, ko bo očakal. In zato so ljudje upravičeno slabe volje, zato upravičeno demonstrirajo in zahtevajo spremembe, vendar to niso demonstracije samo zoper vlado. Vlada se pač zdaj neko situacijo rešuje, ampak na splošno proti korupciji, proti kriminalu, proti vsemu temu, kar se v Sloveniji dogaja. Torej, zato, da pa lopovi so nekje na oblasti oziroma, da ni pravici zadoščeno, zato pa moram reči, da pa so vendarle krivi pravniki in sodišča in ne pristajam na to, da nam prav zdaj neke pravne avtoritete govorijo, kako moramo biti politiki moralni, po drugi strani pa odvetniške pisarne sprejmejo vsakega klienta in dosežejo marsikaj, pa tudi, če ni ravno pravično in dobro, kdor ima denar, se lahko izmaže. Tako da jaz bi rekla, da vse veje oblasti morajo delovati odgovorno in državljani kot volivci imamo pa tudi svojo odgovornost. Mislim, da se zdaj vzpostavljali, da imamo tehnično zvezo. Ne? Izvolite, dobro večer. Hello? Ja, izvolite, dobro večer. Ja, dobro večer želim. Hello, se slišimo? Ja, slišimo se, ja. Ljudmila iz Ljubljane. Ja, izvolite. Najprej se pohvale gospe Ljudmili. Jaz sem tudi Ljudmila. Bi pa imela vprašanje za gospoda Erjavca. Dobro, izvolite. Poglejte, najprej bi mu predlagala, da bi gospoda Janša in gospoda Jankoviča ne bi mogel dati vse v en koš, po domače povedan. Drugo bi pa je lepo prosila, če mi lahko razloži ta ideološki boj, pa ta ideološka vprašanja, ki je prej ravno o tem govoril, kaj pa pomenijo Dražgoše
A to pa ni ideološko vprašanje? To bi prosila, če mi lahko odgovori. Hvala lepa. Hvala lepa, lahko noč. Zanimivo vprašanje. V bistvu. Ja, poglejte, dražga še niso državna proslava. Ne. Medtem, ker v proslavi, ki je bila sporna, pa je bila državna proslava. Tako da tukaj so določene razlike. Tako da mislim, da na to vprašanje sem odgovoril. Dobro. Če, gospod Erjavec, zdaj, če gremo še malo na polje zunanje politike, mislite, da če bo prišlo do pritiska, recimo, mislite, da lahko, glede na to, da pač zopet poudarjam, da dobro poznate, da lahko tujina doseže oziroma padec zopet rejtingov oziroma padec rejtingov države, zmanjšanje tečajev na borzah in pa dražje zadolževanje Slovenije, da lahko to, ta pritisk, po vaši oceni, da lahko ta pritisk vpliva na to, da se pač politika, celotna politika, ne, vse politične stranke, ne glede na zamere, dogovorijo o kakršnikoli rešitvi, v bistvu v tem trenutku, glede na, mislim, pod pritiskom od zune, v bistvu. Poglejte, mi moramo čim hitreje to politično situacijo razrešiti. Zdaj, na kakšen način, na kateri pač si želijo neko drugo vlado v okviru istega parlamenta, vendar, kot rečeno, jaz sem zelo pesimističen glede tega. Jaz mislim, da bo najhitrejša rešitev predčasne volitve. In seveda, te rejtingi in vse to bo sililo v neko rešitev. In tudi predsednik vlade ne bo mogel kar čakati in čakati in čakati, ker bo pod hudim pritiskom tako teh bonitetnih ocen in bo treba sprejeti neko odločitev. Tako da jaz mislim, kot sem rekel, jaz ne vidim drugačne rešitve, kot da pride čim prej do predčasnih volitev in da junija, pa mogoče že julija, imamo novo vlado s polnimi pooblastili, z novim zaupanjem ljudi in da nadaljujemo pač delo, ki zastavljamo. Da takrat bi pa ta vlada vodila. V bistvu treba je pa vedeti, da ne glede na to, a je leva, a je desna vlada, vse vlade morajo narediti enake reforme. Poglejte, pri pokojninski reformi praktično ni bilo kakšnih večjih razlik in zato je tudi bila soglasno sprejeta. Tako da tudi, če bo neka leva stran dobila, oziroma leve stranke, bodo enako tudi rezi na vseh področjih, v šolstvu, v zdravstvu, zato ker tega ne zdržimo, ker naše gospodarstvo ne more plačati toliko tega javnega sektorja, pa ne bodi si šolstvo, birokracija, ministrstva, zdravstvo, tako da bo vsaka vlada, ne glede na to, kakšne barve pod bo, kako bo, pod istim pritiskom. Problem. In če pogledam v Evropi, ker imamo pogled, vse vlade Francija, delajo recimo, enako. Vse vlade delamo enako. Mi sprejemamo enake ukrepe kot druge vlade, recimo v Italiji, v Španiji, v Franciji, v Nemčiji in tako dalje. In čim hitreje bomo te ukrepe sprejeli, tem hitreje bomo tudi izšli lahko iz krize. Tako da, to prepričanje, zdaj, če bo Janševa vlada padla, potem bo pa vse dobro, vse lepo, to seveda ne bo. In zato pravim, da je zelo težko bo danes dobiti nekega predsednika vlade, ki bi bil pripravljen nositi vso to breme odgovornosti. Zdaj, govori se o gospodu Kraljiču, ne, se špekulira v zadnjem času, kaj pravite na to ime bistvo. Gospod Kraljič ima gotovo določena znanja, določene kvalitete, ampak to ni dovolj, z njim se mora strinjati pač večina strank. Mi nismo za tehnično vlado, tako da... Če vi niste za tehnično vlado? Ne, mi nismo za tehnično vlado, bodi si obstoječa koalicija, bodi si predčasne volitve, s tem, da je pa zelo pomembno, da nekatere reforme speljemo, pa se mogoče dogovorimo, če ne bi bile te predčasne volitve takoj, ampak v nekem določenem obdobju, do takrat pa speljemo in uveljavimo nujno potrebne reforme. Ampak zdaj, precej je bilo, danes je bilo že precej konfliktov okrog kadrovskih zadev, ali lahko ta vlada še kadrovske zadeve spelje?
mislim, predvsej ta vlada ima še vedno mandat in polna pooblastila. In polna pooblastila in tiste naloge, ki si jih je zastavila, še vedno mora delati naprej. Ampak zdaj, mislim, vsaj od zunaj tako zgleda, da je ta trenutek krize prišel v trenutku, ko je bila sprejeta slaba banka in pa, in pa ta državni holding. In da je na tem, bistvo, to je tista glavna točka, na kateri je počela zadeva. Ne? Bistvo, ne, ko vidva od znotraj, verjetno bolj poznate. Ja, jaz bi v zvezi s tem to povedal, ne, da je pa malce moteče, da sedaj smo kar pozabili na vse te tajkunske zgodbe, pa na te kredite, se pogovarjamo samo še o Zoranu Jankoviču, o Janezu Janši. Mi pa vemo, da imamo hujše korupcijske zgodbe, zelo, zelo hude. Tam se pa nič ne zgodi. Res pa je, da ta zakonodaja, ki je bila sprejeta zlasti o slabi banki, bi omogočala v pogled, kaj se je dogajalo. In marsikaj bi tudi mislite, ven prišlo. Se strinjate za to teorijo, da pač da, mislim, to je predvsem teorija to bi se SDS-a, strinjal. Da, ja, da, to je, bi... da se prepreči to raziskovanje v bistvu teh podeljevanja slabih kreditov oziroma izginotja šestih milijard oziroma slabi. Poglejte, jaz moram reči, ko se je odprla ta razprava, se je pritisk na vlado zelo povečal. Ljudje pa želijo resnico. In jaz mislim, da ljudje bodo prišli do te resnice. In upam, da kmalu. Ker mi moramo te zgodbe razčistiti. Te zgodbe bi morali razčistiti. Seveda, je pa zdaj ena nemogoča situacija. Ne? Imamo mnenje komisije za preprečevanje korupcije, najvišji predstavniki politike, dva predsednika najmočnejših strank, pač tega mnenja ne upoštevata. A ne, kakšno je to sporočilo za vse? Tudi za sodišča, za ostale državne organe. Zaradi tega sem mnenja, da smo v neki moralni krizi, tudi v nekem procesu erozije pravne države in politiki bi morali biti v zgled. In tudi ti moj odstop v zvezi s Kantami je potem bil povsem nesmiseln. Tam ni bilo nobene korupcije, nič ni bilo, ampak takrat je Borut Pahor govoril o visokih novih pravnih standardih. Kje so pa zdaj ti standardi? In zaradi tega jaz ustrajam, da morata oba odstopiti, če želimo odpreti novi list tukaj v Sloveniji, zanimivo kar se tiče je, mislim, pravne države. Ja, ena primerjava je zanimiva, ne? Zdaj, Gregor Golobič je v bistvu sicer povedal nekaj proti korupcijski komisiji, je pa zamolčal medijem in je moral se omakniti, v bistvu, ne? Potem Katarina Kresal se je v preliminarnem mnenju proti korupcijske komisije omaknila, v bistvu, tak. Mislim, neki standardi so bili postavljeni, glede tega. No, zdaj je vprašanje, če so se pravočasno umaknili. Mislim, da je bila situacija zrela, da bi se že kdaj prej tudi umaknili. Kot je že kolega Karl Erjavec dejal, pa menim, da se je ta pritisk na vlado začel stopnjevati takrat, ko se je dejansko ta zakon o slabi banki uveljavil, zato ker bi nekateri morali odgovarjati in mislim, da iščejo vse mogoče načine, da bi se to preprečilo, ker bi pač s tem bili osebno na preizkušnji oziroma bi se jim lahko kaj zgodilo, zato ne varčujejo z nobenimi sredstvi. Bojim se, da bo šlo celo v najhujše stvari. Poglejte, in res imamo neko krizo vrednot, razpadanje moralnih vrednot, če so se spravili celo na otroka predsednika vlade. To pa presega že vse meje. Ali pa, ko so protestniki trkali na vrata ljudi, svetnikov, če tudi so to svetnikov, mislim, da tukaj pa gre za kršenje osnovnih človekovih pravic, moralnih norm in še ne vem kaj. In ljudje, ki so to sposobni delati, lahko posežejo tudi po drugih sredstvih. Mislite, po najbolj brutalnih oblikov? Tako. Jaz bi še pozval seveda še enkrat gledalke in gledalce glede tega, da se izrečejo o naši anketi, kateri scenarij se jim zdi najbolj verjeten, rešitve krize, predčasne volitve, tehnična vlada, nova koalicija, ista koalicija z novim mandatarjem,
ali pa ista koalicija z istim mandatarjem. Zdaj, ne vem, mislim, da je velik pritisk bil danes gledalk in gledalcev, da smo imeli nekaj tehničnih težav, pa nismo mogli klicati. Mislim, da še imamo eno mnenje, lahko... Dobro večer. Dobro večer. Ja. Andrej iz Ljubljane kličem. Ja. Imam pa sledeče. Eno vprašanje imam za gospo Ljudmilo in sicer, kaj ona meni v tem, ker se pač izražamo o te konsistenci v strankah in tako naprej. Pa se mi zdi, da je raven v njeni stranki en mužiček naredil recimo eno treperijo, ne? Ta zgodba okrog podpore tiste ali izplačila minulega dela ali kaj se in kaj gospodu Kučanu, se mi zdi, da prav eden izmed tistih, ki je pač na glasovanju dobil pozitivno mnenje in rešitev, je eden od tistih stricov iz ozadja in jih v njeni stranki, če ga eden podpira, mislim, greši in naj se ne zgovarja na ene strankarske odnose in glajene zgladile se bodo zadeve takrat, kadar se bo dejansko v Sloveniji, v državi Sloveniji uredila zgodba, ki že teče od osamosvojitve naprej in to je sprava. Dobro. In če se ne bomo mi politično, recimo, ker govorite o enih, kaj se jim, kakšnih odnosih, dokle časa se ne bomo mi dogovorili med sabo, kdo komu kaj dolguje oziroma, da se enkrat sedajo odgovorni ljudje skupaj in reče dobre. So bili med domobranci lumpi, so bili med partizani lumpi, dajmo mi te stvari pospraviti. Tist, kar se tiče pa povojnih pobojev, je bila pa takrat država Jugoslavije že država. In mislim, da takrat imela pa država vse vajeti v rokah, da bi se postopkovno kaznovali ljudi. Dobro. Ali pa oprošča. Jaz se opravičujem, ker smo praktično že proti koncu oddaje. Se vam zahvaljujem za vaše mnenje. Bomo dali možnost. Hvala. Hvala. Izvolite. Gospod je načel veliko vprašanj. Tudi o tem glasovanju Mateja Tonina se je veliko pisalo in potenciralo, ker predvsem zato, ker se ga je hotelo prikazati kot nekega izdajalca, ki podpira lik Milana Kučana. Na tem glasovanju niso glasovali o Milanu Kučanu, ampak o dodatkih bivšemu predsedniku. In prav to, kar je gospod rekel, on je iz razprave, kjer so nam očitali, da smo maščevalni, ne vem kakšne vse, je hotel prav s tem glasovanjem to ovreči in prispevati k nekemu večjemu sožitju znotraj parlamenta. Če bi nekateri poslanci SDS-a, ljudske stranke in tudi Virant glasovali torej proti, ne bi bilo to določilo sprejeto. Sedaj pa je teža padla samo nanj. Mislim, da je to bilo potencirano strani, bom rekla, prijateljev na rekovajih, ker Matej Tonin je sposoben, mlad, perspektiven politik in ga je bilo na nek način treba uničiti in so prav to glasovanje za to izrabili. V stranki smo imeli obširno razpravo na to temo, nismo se strinjali z njegovim glasovanjem, torej ne podpiramo tega, ker ne podpiramo privilegijev, vendar vsak človek in tudi politiki delajo napake in on je razložil, kaj je s tem mislil, mislil je dobro in seveda smo mi to sprejeli nekako in ostal je vodja poslanske skupine. Kajti, če bi ga odstavili, tako kot so nekateri hoteli predvsem iz drugih strank, potem bi naredili veliko škodo Novi Sloveniji, našim prijateljem na rekovajih pa veliko veselje, da so se znebili enega perspektivnega politika. Hvala lepa. Jaz mislim, da imamo rezultate glasovanja. Kakšen je najbolj verjeten scenarij rešitve te politične krize? Predčasne volitve 28%, tehnična vlada 21%, nova koalicija 20%, ista vlada z novim mandatarjem, mislim, da je ista vlada z 33%, ista vlada z istim mandatarjem pa 3%.
To se pravi, predčasne volitve je podpiral 28% tehnično vlado, 21, nova koalicija 20, isto vlado z novim mandatarjem pa 33%, nekje tu predčasne volitve oziroma sta dve, nekako te dve rešitve sta. Kako komentirate to? Ja, moram reči, da ljudje tudi ne poznajo vseh podrobnosti, kaj se dogaja znotraj parlamenta, kakšna so ta razmerja, ampak mislim, da so kar dobro zadeli. Recimo to, kar jaz govorim, da smo na poti predčasnih volitev, je ta procent 50-50, skoraj blizu. Malo več jih je za 33-5% več. Da ne bomo komplicirali. Jaz sem prepričan, da po tiskovni konferenci Janeza Janše bo precej jasen, kaj se bo v Sloveniji zgodilo. Izvolite. No, jaz mislim, da 5% razlike je vendarle nekaj. Ja. Če bi mi dobili Nova Slovenija, še 5% zraven bi imeli lahko 10 poslancev skoraj. Tako da ista, to vendarle ja. Pove neko razpoloženje ljudi. Sama se s tem bom rekla, kar strinjam in mislim, da bi to lahko bila pozitivna rešitev za Slovenijo. Jaz se vam seveda zahvaljujem za vaša mnenja in za sodelovanje v nocojšnji oddaji Vroči stol. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in lahko noč.